Moje ime je Neška Kocijančič, stara sem 18 let, prihajam iz Škofij in zaključujem tretji letnik srednje zdravstvene šole v Izoli. Letos se bom na FEMS-u predstavila s skladbo Vem, da to ni vse. S petjem se res ne ukvarjam od 8. razreda, pod mentorstvom Leje Sirk, s pomočjo katere je tudi ta pesem nastala.